slovenskih mumij spleta prekletstvo. Kar 6 ljudi, ki so bili v neposrednem stiku z njo, je že umrlo. Pravzaprav za nas ne bi bilo vse skupaj nič posebnega, če ga leta 1991 ne bi pod ledeno skorjo prva zagledala prav Slovenka. Svoje odkritje je hotela fotografirati, za pomoč prosila avstrijskega fotografa in zdaj se že od leta 2001 vleče tožba, kdo je pravi najditelj. Za Slovenko bo pred rimskim sodiščem pričal tudi sloviti Reinhold Messner. Zemeljsko ozračje se vse bolj ogreva in ledena meja se je dvignila že na 5000 metrov, pravi strokovnjak za kriosfero dr. Stadler z Univerze v Innsbrucku. Ledeniki po vsem svetu se topijo in nenadoma se je na površju pojavilo veliko ponesrečenih alpinistov, pogrešanih oseb, potnikov letal, ki so strmoglavila, pastirjev in nesrečnežev, ki jih je večni let oklepal nekaj 100 ali celo več tisoč let. Magdalena je maja leta 1991 na ledeniku Similaun snemala reklamo. Ko smo se povračali, pa moja ta velika radovednost do narave, sem šla iz steze in sem hotela videti tiste razpoke, ne. Ker je imela petke, je zdrsnila v ledeniško razpoko. Rešili sta jo hčeri. Po parih metrih smo se ustavili, malo zadihali, pa kje stojim. A vi ste pa sprva stali na tisti ledeni plošči, pod katero ste zagledali silhueto človeka, zamrznenega. In sta me obe dve hčerje nazaj. Ena, joj, kje pa stojiš, mam. In tako se je človeštvu predstavil ledeni človek, ki so ga po bližnji dolini Ötztal poimenovali Eci. Eci je kot odkritje iz leta 1991 v bistvu predstavljal revolucijo v raziskavah bakrene dobe v Srednji Evropi. Kot arheološka najdba predstavlja tako imenovano časovno kapsulo, s pomočjo katere mi neprimerno bolje kot pri drugih arheoloških najdiščih imamo pogled v čas okrog 3400 pred našim štetjem. Mumija je stara torej 5500 let in neverjetno dobro ohranjena. Ima kožo, notranje organe, ostanke nohtov in las, v želodcu pa je še vsebina zadnjega obroka. Hkrati pa so našli ostanke jelenovega mesa in nekega kozorogovega mesa. Umrl je zaradi puščice, ustreljene v hrbet. Orožje je zložil lepo ob sebi, legel in izkrvavel. Kmalu je področje zajelo poslabšanje vremena z močno ohladitvijo. Te posebne okoliščine njegove zamrznitve, zelo kmalu po smrti, so omogočile, da je tako izjemna najdba sredi okoliščin zmernega pasu, kjer sicer mumije ne najdemo, ostala kot taka. Star je bil okoli 46 let, visok 159 cm, tehtal je 60 kg, mumija danes tehta 13 kg. Imel je modre oči in dolge rjave lase ter velikost stopala 38. Z analizo nohta so ugotovili, da je bil 3 mesece pred smrtjo pod hudim psihičnim pritiskom. Hkrati pa so v laseh našli intenzivne ostanke azbesta in delcev bakra, ki nakazujejo, da je bil vpleten tudi v neke metalurške postopke predelave bakrene rude v bakrene predmete. Zanimivo je, da je med njegovim orožjem sekira, bakrena sekira, podobna, kakšna smo našli pri nas na Ljubljanskem barju. Imel je kamniti nožek, podobne, kakršne smo na Ljubljanskem barju odkrili na koliščih pri Igu. Obleka, ki jo je nosil, je bila delno sodobna, lahko rečemo, nosil je hlače. To je veliko odkritje, hlače niso iz najdbe železne dobe, kot se je domnevalo, ampak je očitno nekaj, kar je že v bakreni dobi splošno prisotno v Evropi. Najden je bil na meji med Italijo in Avstrijo, zato so mejo ponovno premerili in ugotovili, da je ležal 92 metrov na italijanski strani, torej je na koncu pripadel Italiji. Sprva so menili, da gre za ponesrečenca ali žrtev umora, zato so ga ob pomoči alpinistov izkopali avstrijski policisti. Najbolj znanim je recimo Reinhold Messner, ki je bil na licu mesta 3-4 dni po odkritju. Še prej smo bili pa na obisku pri Reinholdu Messnerju, če nas bo spremljal, da bomo potem hitro najdi ta košček zemeljce, te v gor v hribah, ker je on tam doma in vse pozna.
Messnerja je rumeni tisk sprva obtožil, da je zaradi želje po medijski pozornosti v Egiptu kupil mumijo in jo potaknil na ledenik. No, potem je prišel dan, ko smo se mi odpravili na dvig tega ledene mumije. Ne? Izkopan je bil zaradi tega na način, kakršen je pritiče kriminološkim raziskavam, z arheološkega vidika zelo hitro, zelo hlastno. Ne. Bila je narejena precejšnja škoda, predvsem ob izkopu mumije. Mumija je bila vsaj do polovice še v ledu, reševali oziroma potegniti so jo hoteli ven precej na hiter način, s cepini. Ne. Mi smo imeli sabo enih 5, morda tudi 8 takalih bomb plinskih in so to vse odčvasali. Mumija je nekaj dni ležala v Innsbrucku, bila predmet kriminološke preiskave in šele sekira, bakrena sekira, je dala misliti, da je potrebno priklicati, povabiti arheologe k preiskavi. Ezija so našli leta 1991. Leta 1998 ga je Avstrija prepustila Italiji. Danes leži v Bolzanu v hladu svojega muzeja, ki je pravo tehnološko čudo. In kraj je postal prava turistična meka. Muzej samo z vstopnino zasluži 2,5 milijona evrov letno. Tržijo njegovo podobo, ime, predmete, ki spominjajo nanj. In 10 let po izkopu sta avstrijska zakonca Erika in Helmut Simon rekla, da sta najditelja in zahtevala najdnino. Bolzano jima je ponudil 50.000 evrov, one dva pa hočeta vsaj 250.000. Ljubljančanko, ki je to prebrala v časopisu, je kar privzdignilo. Jaz se nisem po nobenem sodišču dejala, da izrabim eno priznanje. Jaz sem samo ugovor naredila na bolcansko sodišče, da sem to prečitala in da to ni resnica. Poprašali smo jo, kako ve, da je Ezija videla pred zakoncema Simon in kaj se je sploh dogajalo potem, ko ga je zagledala na ledeniku. Pravi, da je od mumije do mejnega kamna in do koče preštela korake. Smo prišli v to kočo, sem jaz takoj vodja te naše grupe povedala, kaj sem videla in da je toliko korakov in da ne mi da enega fotografa, da gremo nazaj, da bomo to posnebali. No in takoj se en fotograf, en visokoračen gospod dvignil. To naj bi bil Helmut Simon. Če on bi vedel, kje je, ne bi on pri vratih spraševal, koliko korakov je od kamna, kje leži. Tekel je do Ezija, tako da ga ni mogla dohiteti in ga poslikal. Prosila je, če jo slika ob mumiji, a se mu je mudilo. Ker sem imel za posnet, sem že posnel in se obrnil. Če hočeš nad zadnjo gondolo prideti, kar pohiti in zadnja gondola je že čakala samo najdba. On lahko se uveljavi kot prvi fotograf, meni v pomoč ali pa v tisti ekipi, ki smo takrat bili gor. Vse ostalo je pa, veste, žalostno. Ne poteguje se za nobeno najdnino. Pravi, da to ni stvar denarja, ampak časti. Ponosna je, da jo je kot najditeljica omenil slavnostni govornik ob odprtju olimpijskih iger v Torinu. Resnico bo v kratkem odredilo sodišče v Rimu. Odvetnik pokrajine Bolzano bo za priče povabil Magdaleno, njenih hčeri in Reinholda Messnerja. In verjetno bo uradna najditeljica najstarejše odkrite mumije na svetu prav Slovenka. Najbrž ste na ulicah večjih slovenskih mest že srečali lepo oblečene mladeniče, ki prijazno ustavljajo mimoidoče in jim govorijo o svoji